Drage udeleženke in udeleženci, dobrodošli v današnjem webinarju Ekonomske fakultete. Razvoj dogodkov v povezavi s širjenjem virusa COVID-19 ima posledice tudi na področju povečanja števila prevar in kibernetskih izseljevalskih napadov. Trojanski konj namesto nasveta, online davčne olajšave, lažni uslužbenci finančne uprave, donacije v bitcoinih, zlonamerni obrazci, čudežna zdravila in seveda fantomske maske so samo nekatere izmed storitev oziroma ponudb, s kateri nas dnevno ciljajo. Pogovore o vseh teh nevarnostih bo danes vodila dr. Sandra Damjan, predsednica Slovenskega odseka Združenja izkušenih preiskovalcev prevar ACFE, skupaj z gostama iz prakse. Sandra, beseda je vaša. Najlepša hvala, Luka. Lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu. Lepo pozdravljeni tudi oba gosta. Sem zelo vesela, da ste si vzeli čas in se pridružili tem webinarju danes. Tako je, danes bomo govorili o prevarah v povezavi z koronavirusom. Čakajte, bom sam še delila screen. Čakajte samo malo. Tako, vidite? A se vidimo, ne? Današnja gosta bosta dr. Jurij Sidorovič, ki je vodilni partner in vodja področja forenzike za Jadransko regijo. Ima več kot 25 let izkušen preiskovanja prevar, tudi zelo zapletenih in pa svetovanja pri različnih sporih, izvajanja tudi revizij. In pa gospod Gorazd Božič, ki je vodja Nacionalnega odzivnega centra za kibernetsko varnost, CERT, je tudi predsedoval Evropski skupini odzivnih centrov in pa še vedno je predstavnik Slovenije od samega začetka, torej 2004, predstavnik Slovenije Evropske agencije za omrežne informacijsko varnost ENISA. Jaz bi prosila, če bi lahko oba gosta nakratko tudi malo povedala o tem, o vaši organizaciji, ki se ukvarjajo s to temo, pa bi prosila kar vas, dr. Jurij Sidorovič, nakratko, da poveste, kaj Deloitte počne, pa predvsem sedaj povezavi prevar, preprečevanje prevar povezavi s koronavirusom. Hvala, Sandra. Dobar dan vsem. Lepo pozdravljeni. Zelo težko nakratko povedati vse, kar mi počnemo. Deloitte je največja svetovalna hiša na svetu in v strukturi našega biznesa kibernetska varnost postaja najbolj pomemben del. Se sliši mogoče dost presenetljivo, ampak prihiteva tale panoga, to področje klasične oblike svetovanja kot davčno svetovanje, revizije in take stvari. To samo poudarja pomembnost tega področja v tem času. Kar se tiče drugega dela vprašanja, vezanega na koronavirus, lejte, mi smo tudi doma, težko rešimo svet z tega lepega kavča. Jaz bi rekel dve stvari ključne, s katerimi se ukvarjamo. Prvo, opozarjanje oziroma izobraževanje naših strank, tako kot danes s tem našim webcastom, poudarjanje pomembnosti teh tveganj. In druga stvar, ni presenetljivo, verjetno, ampak se bistveno povečal interes po digitalizaciji v razno raznih oblikah. Zdaj, čeprav firme pričakujejo neko ogromno globalno krizo, ampak marsikera stranka je pospešila sprejemanje odločitev o uvedbi nekih večjih IT sistemov, ki so seveda izpostavljeni tudi tveganjem kibernetskih napadov in tako dalje. Tako da probamo opozoriti stranko, probamo jaz bi rekel tole, preventiva oziroma opozarjanje na te stvari verjetno so bolj pomembne kot reševanje tehničnih zadev. Kolega Gorazd mogoče bo komentiral in se mogoče bo ne strinjal s tem, ampak tako kot pri tem koronavirusu, ljudje težje prepričati, da naj sedijo doma, ne gužujo tam v trgovini. Včeraj sem bil v trgovini, sem komaj parking najdel. Se pravi,
hecno se sliši, ampak včasih pozdraviti človeka v tega koronavirusa je lažje, kot ga pripričati, da naj ne gre brez pametnega razloga ven na nek sprehod. Včeraj sem videl, na primer, kakje žure ljudje delajo in tako dalje. Isto velja žal za področje IT tveganj, kakršnekoli, vključno s kibernetskimi napadi. Bomo te verjetno nečkan pogovorili kasneje, ampak kibernetske napade, tale nevarnost izhaja ne samo iz nekih tehničnih zadev, ampak iz človeške malomarnosti ali neumnosti, če hočete. Tako da s tem se veliko ukvarjamo dan danes in verjetno o tem bomo tudi malo pogovorili o nadaljevanju. Hvala, Sandra. Gospod Božič. Ja, jaz imam eno kratko predstavitev, tako da bi rabil pravico, da šeram screen. Tako da opišem, no, kaj mi na CERT-u počnemo. Okay. Evo, jaz sem naredila stop še, da bomo lahko kar vi. Super. Luka bo del pravico, ne? Ja, gospod Goraz Božič, kar izvolite. Hvala. Evo, hvala, tole. Vidimo slideshow. Krasno. Ok, kaj pravzaprav je CERT? Zdaj mogoče vsi tisti, ki gledate, niti ne veste. Kolega Juri je rekel, jaz bom z njem strinjal, ampak bi to pustil za konc. Ne. Mogoče sam, da povem, kaj pravzaprav je Nacionalni odzivni center za kibernetsko varnost. Mi smo tisti, ki v bistvu sprejemamo prijave o kakršnih koli opaženih incidentih, se pravi o varnostnih pomanjkljivostih, poskusih vdora v strežnike, okužbam z izsiljevalskimi virusi, tudi zlorabe obdelujemo in mi smo nekako, tako kot ta diagram po enem standardu povzet, prikazuje, mi smo una centralna točka, kamer, ki komunicira z vsemi drugimi deležniki v državi. Malo drugačna slika je to, ne, če pogledamo, kako zakon informacijske varnosti, ki je bil leta 2018 sprejet, opredeljuje ta sistem informacijske varnosti in tole, ki je tukaj v bistvu prikazan, je tale National CISR, Computer Security Incident Response Team, to smo mi, to je sicer. Se pravi, vsi izvajalci bistvenih storitev, ki so zdaj določeni v zakonu in ponudniki digitalnih storitev, pošiljajo prijave k nam, potem pa obstaja tudi upravo za informacijsko varnost na Ministrstvu za javno upravo, kjer jim pa mi poročila pošiljamo naprej in oni imajo pa ta strateški pregled pa sodelovanje z drugimi inštitucijami, ki so tukaj relevantne. Kaj je naloga CERT-a? Poleg tega, da pomagamo vsem tistim, ki nam pošljajo prijavo z svojimi izkušnjami, je to, da v bistvu gradimo neko zavedanje v situaciji. In tole vzeti iz našega poročila za informacijsko varnost 2018, zdaj delamo za 2019, zadevo, oziroma mislim, da tole je že za 2019, te cloud. Se pravi, številčno, koliko smo mi obdelali kakšnih incidentov. Vidite tukaj na sredi, phishing napadi, trojanci, CEO fraud, fake extortion. Se pravi, različne stvari obravnavamo in to je en način, kako v bistvu mi lahko dobimo ta pregled nad situacijo, kaj se pravzaprav v Sloveniji dogaja. Potem imamo seveda klasične metode, tako da gledamo po grafih, koliko je, recimo vidite, recimo v letu 2019 smo imeli več kot 150 prijav razno raznih trojancev, ransomware, izsiljevalski virusi so v upadu, velike phishing maila in nekega izsiljevanja. In v bistvu vsi te podatki na podlagi prijave, na podlagi naših aktivnosti nam omogočajo, da potem lahko v bistvu tudi sproduciramo take grafe, da imamo v bistvu pregled na to, kaj se je od leta 2012 dogaja z izsiljevalskimi virusi. Nekateri ste mogoče brali o teh izsiljevalskih virusih, ampak verjetno leta 2016 pa 2017, ko vidite v bistvu, da so bile te eksplozije prijav, če tako rečem, in lahko v bistvu na podlagi tega naredimo en pregled nad situacijo, ki je v Sloveniji in vidimo, da v bistvu koncu leta 2019 se je število prijav za izsiljevalske viruse manjšalo, ker so se usmerile bolj na podjetja, kjer lahko dobijo večjo odkupnino. Leta 2016 pa 2017 recimo vemo, da so bili vsi te
izsiljevalski verjeljci namenjeni individualnim uporabnikom, se pravi, nam, ki doma uporabljamo računalnike. In kaj lahko tukaj v bistvu kriminalci pričakujejo? Pričakujejo lahko, da bomo mi za svoje družinske fotografije in dokumente dali nekaj 100 evrov. Več kot to v bistvu ne bojo dobili. Ta business model njihov, če tako rečemo na rekovajih, tega ne bo zdržal. Če se usmerijo na firme in izvedajo malo bolj ciljene napade, pa lahko računajo na nekaj tisoč, mogoče nekaj 10 tisoč evrov odkupnine, lahko mogoče celo več. Ne? In ne pozabiti, take primere poznamo tudi pri nas. Lansko leto je v bistvu najbolj odmeven incident siguren bil napad z izsiljevalskim virusom na lekarne Ljubljana. Samo vodstvo je v javni izjavi ocenilo škodo, mislim, na 2 milijona 400 tisoč zaradi nedelovanja. Restaurirali so svoje sisteme iz backupa, iz varnostnih kopij, ampak zaradi izpada poslovanja so imeli tako škodo. Tako da v bistvu mi tukaj v bistvu spremljamo situacijo, pomagamo z tem znanjem nabranim pri preiskovanju različnih incidentov in goljufi. Tole bom pustil za kasneje, nekako poteka napad, ker vem, da je Sandra tudi to izkoristila, ampak bi se pa mogoče na koncu tukaj ustavil pri tem. Strinjam se z Jurijem, ja, ozaveščanje je izredno pomembno. Se pravi, preventiva izobraževanja, ozaveščanje je izredno pomembno. Ravno zato imamo mi tudi v bistvu ta program Varni na internetu, program ozaveščanja že od leta 2011 naprej, začeli smo ga snovati 2010, se pravi že 10 let. In vidite tudi tukaj na tej prosojnici, lahko vidite obvestila, ki smo jih dali v zadnjem času, ki se nanašajo na opozorila pri v bistvu tem spremenjenem režimu v pandemiji. Ne. Ko začnemo delati od doma, vidite, v bistvu firme smo upozorili oziroma podjetja in organizacije na napredne napade z izsiljevalskimi virusi, ker smo posebej smo izpostavili še izvajalce bistvenih storitev v zdravstvenem sektorju, ker si lahko predstavljate zdaj, če v bistvu se izvede nek uspešen napad z izsiljevalskim virusom na kakšne pomembne zdravstvene ustanove kot Inštitut za mikrobiologijo, klinični center in tako naprej. Ima to lahko zelo resne posledice. Potem smo upozorili tudi na to, da se izkorišča pandemija z tem koronavirusom, da se bo lahko izkoriščala v kibernetskih napadih in v bistvu dali tudi priporočila ena lastna, potem pa tudi skupaj z Europolom, o tem, kako si organizirati varno delo od doma, tako za delavce, se pravi za vse nas, ki zdaj to počnemo od doma, kot tudi za delodajalce. Kaj morajo v bistvu delodajalci? Tudi da, in potem po temu webinarju ste vabljeni vsi tudi na varni na internetu.si, ker se je ravno pred kratkim 31. mislim, da bil backup day, se pravi svetovni dan varnostnega kopiranja, zdaj imamo dan že za razno razne teme in smo tudi naredili zelo kratek, ampak mislim, da zelo poučen video z Jožetom Robežnikom o tem, kako delati backup, tako da to bi jaz imel za začetek, da se ne upletam preveč potem tudi v nadaljne delo. Redo, hvala. Sam se vrnemo še, ko boste vi, aha, tako, evo. Ok, samo odšerov skrin. Evo, šeramo nazaj. Tako da jaz mislim, da se lahko vsi strinjamo, da v bistvu prevare niso nič novega, to se dogaja že leta in leta. Vemo tudi, z Jurjem tudi dosti krat delamo tele ozaveščeno na letni ravni, da poprečno podjetja zgubijo okrog 200 tisoč dolarjev s prevarami. Ne. So pa določene oblike, ki so se v času pandemije pojavile, ne, te poslovne goljufije, klasične prevare in pa vedno več teh kibernetskih izsiljevalskih vdorov, ne, napadov. Se pravi, jaz bi danes skozi primere, par primerov, ki jih je zaznati možno v zadnjem mesecu
povezavi s koronavirusom govorila o tem, kdo so tarče prevaro, pa bi vas prosila za čim bolj tako praktične in konkretne zadeve, katere so oblike in metode, ki jih uporabljajo prevaranti, kako jih lahko v bistvu prepoznamo, preden je pozno, ne, da se ne bo zgodilo kot s temi recimo fantomskimi maskami, ki so bile ena velika prevara, in pa seveda zaključili bi z nasveti za delodajalce, zaposlene in pa seveda nasplošno za ljudi, ne, kako ravnati, ne, v teh časih. Pa bi jaz kar začela s temi fantomskimi maskami, ne. To je dejansko bila naša vlada ali pa Slovenija je bila žrtev prevare, ne. Vemo vsi, da smo se menili z enim podjetnikom iz Bosne in Hercegovine, ne, da bi dobavil 3 milijone mask, če se ne motim, ne. Ne bi jih pripeljal iz Španije prek Italije v Slovenijo. V bistvu pa ni bilo ne transporta, ne mask. Naši so zatrjevali, da niso nič plačali. Samega začetka je pa šlo, mislim, celoti je šlo za prevaro. Tako da, Juri, bi kar prosila tebe za mnenje tu, ne, kako v bistvu komentiraš ta primer fantomskih mask. Mislim, to je veliko mask, ne, veliko naročilo. Kako se je lahko sploh to zgodilo? Mislim, kako niso zaznali? Mislim, kako lahko naročiš pre nekomu brez, da preveriš? Prosila za mnenje. Sandra, prvo, jaz zelo malo vem o tej prevari ali karkoli že to. Vem samo to, kar se da prebrati iz časopisov. Se sliši ta cela zgodba malo čudna, da v prevari noben ni zaslužil. Vsi so nekako zgubili. Nekaj tukaj ni štima. Ali nekaj mora biti denar tukaj. Ali vlada vseeno je nekaj plačala, ali nismo enostavno dobili celotne slike, vse informacije. To, da nismo preverili, seveda, to so, ko greš v nabavo, in ko greš v veliko nabavo, ta due diligence bi verjetno mogli narediti odgovorni za to nabavo. Tudi lahko široko razpravljamo, kaj pomeni ta due diligence. Pogledati, če ta firma sploh obstaja, v katere države obstaja, kakšne protikorupcijske, recimo, ukrepe ta firma uvedla. A dela v skladu s kakšnimi mednarodnimi protikorupcijskimi standardi. To se sliši verjetno pri nas kot znanstvena fantastika, ampak v visoko razvite družbe, take kot Slovenija, poskuša biti, mi bi mogli zelo paziti na te stvari. In nabava pri enem podjetju, ki je nobeden nikoli ni slišal z države, sorry, povečanega koruptivskega tveganja, brez nobenih garancij, kakor jaz vidim v tem iz teh člankov, let, jaz na boh je verjetno stvar, kupim s večjo previdnostjo, kot ljudi nabavili za državljane te maske. Ampak še enkrat, ni upam preveč komentirati, ker res prvo ne poznam vseh detaljev, drugo, ko sem vedel v začetku, nekaj mene v te zgodbe ni štima. Prevara, ki je noben ne se služi. Zdaj tale primer, ko imamo, ko je naš zavod za blagovne rezerve, ne, je zdaj vam v zadnjem mesecu, to se pravi v marcu, je podpisal z 31 podjetji je podpisal pogodbe za dobavo medicinske opreme, predvsem mask, ne, ker vemo, da je to zdaj zelo iskana oprema. Ne. Od tega je nekaj podjetij je dobilo te multimilijonske, ne, ki se niti ne ukvarjajo v bistvu z dobavo medicinske opreme. Kot ena pa izmed zanimivosti je, pa recimo, če pogledamo tule na grafu, ne, tole kar kažem, ne vem, če vidite, ne, recimo ta posel, to gre za eno gradbeno podjetje, ki ima samo enega zaposlenega in lastnika, ki je dobil posel za vrednosti nekaj čas 7 milijonov evrov za dobavo, če se ne motim, samo da pogledam malo statistiko, za dobavo 5 milijonov mask.
Sandra, še enkrat, jaz lahko težko komentiram konkretni primer, ker ne poznam tega podjetja, mogoče to je čisto legitimno. Mogoče je gradbeno podjetje, zdaj ne morajo graditi in so odkrili čudežni recept za izdelovanje mask in mogoče vse lepo bojo dostavili, dobavili in tako dalje. Sam, ti si na začetku povedala neko statistiko prevar, da vsako podjetje zgubi vsaj 5% prihodkov recimo od prevar. Še eno zanimivo statistika je polovica, vsaj polovica prevar se zgodi na področju nabav. In nočem zdaj biti nekih strašno črnogledih cifr, na področju zdravstva ta cifra še bolj resna in ta tveganja so še bolj visoke. In tukaj zdaj pogovarjamo o dobavi, o nabavi zdravstvenih pripomočkov prvo, kjer bi ta pozornost, prudence, kako se reče, da, bi mogla biti še posebej izpostavljeno. Plus v času krize, ko so vse te tveganja, prevari so hipertrofirane, ja, kako se reče, strašno povečane, o čem so govorili na začetku. Tako da jaz predvidevam in upam, da zavod izveda vse ustrezne postopke nabave, vključno s preverjanjem referenc in drugih postopkov, tega skrbnega pregleda teh dobaviteljev, izvedel tudi ustrezne razpise. Čeprav ena od eno vladnih ukrepov je bil znižati zahteve na teh razpisah. Se pravi, v trenutku, ko tveganje prevar rastejo, mi znižujemo ukrepe po preprečevanju prevar na področju nabav. Ampak vseeno, še enkrat, upam, da konkretno Zavod za blagovne rezerve izvedel, naredil vso svojo domačo nalogo. Ko nočem špekulirati, če ne poznam dejansko vseh dejstv. Ja, se tu v bistvu se pojavljajo različni komentarji. Recimo, mi smo dobili tudi v ACF komentar, da v bistvu eno podjetje se je pritožilo, ko v bistvu posto dobava medicinske opreme že 20 let in so tudi obljubili maske, dobavo 7 dni, sploh niso bili niti povabljeni na razgovor za razpis. Ne. Recimo, to so ena plast komentarja, druga pa recimo, kaj zdaj moraliziramo. Ne? Potrebujemo maske, vseeno, kdo je dobavitelj teh mask, važno je, da se dobavijo te maske. Ne? No, prvo, maske, jaz nisem... Je naš Joc Pečečnik dobil, ne? Igralniški mogotec. Ne? Zdaj, verjetno so kakšne povezave pa network, ki je tu zdaj bolj pomemben, kot pa recimo kakšno moraliziranje ali pa ne vem. To je tista... Etične dileme, ki jih včasih tudi v praksi zaznamo. Ne, jih je treba... no, etične dileme je ena stvar. Druga stvar, jaz nisem strokovnjak za medicinsko opremo in za maske konkretno, ampak vem, da je na trgu prvo veliko ponarejenih mask, drugo, kvaliteta mask ni enaka in lahko nam prodajo masko a la Mercedes, dejansko dobimo eno razbite jugo in verjetno firme, ki nimajo izkušen oziroma neke zgodovine dobave kvalitetnega medicinskega blaga, so bolj izpostavljeni, oziroma kupci teh firm, bolj izpostavljeni tveganjem, da dobijo neko švohrobo, domač povedano. No, sej si bomo potem pokazali tudi primer teh lažnih certifikatov. Ne? Gorost, kaj pa, vi ste tudi objavili na vašem Twitterju, ne? SMS, ki je bil objavljen, da se brezplačno v občinah delijo maske. Is it too good to be true? Ja, seveda. Ne. To je klasično v bistvu in tukaj moram povedati, da ni prišlo do kakšnega oškodovanja, da v bistvu so tudi upleteni, hitro odreagirali in so rekli, no tole se nam zdi pa malo hecno in pol po preverjanju smo ugotovili, da ta oseba ne obstaja tam zaposlena, se pravi, da je šlo za nek poskus prevare, ali je šlo tukaj za v bistvu neko potegavščino, ali je šlo za nek nastavek, ki bi se potem z željo, da se potem konča z nekakšnimi nakazili, ne, to zdaj težko rečem, ker v bistvu niti ni prišlo do nekega oškodovanja.
Zdaj, to, kar sta vidva govorila, bi jaz rekel, to ni čist moja domena, se pravi kibernetska varnost, ne, gre bolj o, za v bistvu, tako kot je rekel Juri, ta due diligence, se pravi vestnost in gospodarnost in v bistvu to, oh, pardon. In kar pa lahko rečem je pa to, da v bistvu pri tem izginulem tovrnjaku je v bistvu vse bilo zelo podobno temu, kako se odvijajo običajno te advanced fee prevare, se pravi goljufije z vnaprejšnjim plačilom, ljubitelj, oziroma tako pogovorno jim tudi rečemo nigerijske prevare, ne, kjer v bistvu potem tovrnjak je že skoraj prišel, sam še to je treba plačati, pa sam še malo carine. Ja, zdaj, tudi če država ni plačala, mogoče je podjetje v bistvu verjelo, da bo sklenilo z državo posel in so zastavili svoje sredstva, ampak to je bolj v bistvu zdaj za neke raziskovalne novinarje pa policijo, če v bistvu je dobila prijave glede te goljufije, da raziščajo, kaj se je tukaj dogaja. Vidimo pa definitivno, da v bistvu goljufi, tako kot vse druge nenavadne oziroma izredne dogodke, tudi pandemijo izkoriščajo za to, da poskušajo skonstruirati zgodbe, ki bi dovolj verjetno zvenele, da bi navedel naslovnika, da v bistvu nekaj naredi. Tukaj zdaj imamo pandemijo, videli smo to pri od recimo potresov, poplav, tudi do vojaških spopadov, izkoriščajo vse situacije za to, da vidijo, kako bi lahko v bistvu malo porinili naprej svojo agendo. Ne. Se pravi, da bi te goljufije oblekli zdaj v koronavirus, včasih v ameriške marince v Siriji ali pa v Iraku, ali pa v bistvu neke donacije žrtvam potresa. Tako da zdaj v bistvu tukaj je prostor za to previdnost pri tem, ne, da vemo, kaj kupujemo, od koga kupujemo in da sledimo nekim ustaljenim postopkom. No, ko smo že pri tem, ne, kaj kupujemo, od koga kupujemo, ne, tu imamo na ekranu primer dveh certifikatov. Ne, in če smo malo bolj pozorni, ne, zdaj vem, da like res se ne ukvarjajo s tem, ampak če pogledamo spodaj podpisnike, ne, in pa funkcije, vidimo, da sta v bistvu enaka podpisnika, dve osebi, samo funkcije se menjata. Ne. Zdaj, kako v bistvu prepoznati tudi tele ponarejene certifikate? Ne? Juri, ti si govoril o tem, da je zdaj, ali kupimo maske, ki so Mercedes, ali ki so Jugo. Ne? Ne, tudi včasih je tudi zaradi časovnega okvirja, ne? Ker vemo, da bi se pridobil takšen certifikat, traja po moje več kot eno leto, ne? Da se testira ta produkt in vse tako naprej. Morda so pa dobri produkti, ne samo pač lažni certifikati. Zdaj spet pridemo do tiste dileme. Zakonodaja vemo, da absolutno prepoveduje uporabo opreme, ki nima avtentičnih certifikatov. Ne. Ampak kako bi se vi odločili, če bi recimo bili v zavodu? Bi šli v to ali bi rekli? Sada, težko priporočiti neko rešitev, ki, kako se reče, all side, size fits all, še posebej v teh časah, ki se vedno mudi v nekih nabavah. Jaz osebno bi v tem primeru priporočal nakupovanje takih stvari pri podjetjah, ki imajo ustaljeno neko zgodovino, imidž, ugled in tako dalje. Mogoče to za koga se ne sliši kot 100% zagotovilo, ampak družba, ki je na trgu 20 let in družba, ki je na trgu 2 tedne, verjetno imajo različno percepcijo tveganj. Na? Jaz dvomim, da družba, ki je večji dobovitelj medicinske opreme, bo tvegala svojo prihodnost in preteklost s tem, da bo dobavila neke pokvarjene ali nekvalitetne, recimo maske v tem primeru. Ja. Preveriti avtentičnost certifikata, v praksi presenetljivo srečam veliko ponaredkov, ki so narejeni absolutno švoh. In se čudim, zakaj ljudi ne morajo normalni vzeti računalnik, pa normalni printer. Jaz se povem, če bi jaz ta certifikat delal osebno, dvomim, da bi kdo prepoznal razliko. Tako da se da narediti zelo lep dokument in žal samo pri preverjanju dokumentov takih
zagotoviti 100% varnost oziroma pripričati 100% avtentičnost teh certifikatov ni mogoče. Odvisno od sicer vsebine in narave certifikata, zdaj vse več teh organizacij, ki izdajo certifikate, tudi dajo potrdila. Se pravi, lahko kontaktiraš to organizacijo, v tem primeru sploh ne vidim, kdo izdal to certifikat, in rečete, lahko prosim poveste, da ta certifikat je res obstaja in tako dalje. Koliko pred našem FURS-u lahko preveriš, če račun zabeležen. Jeste? Tako da, ampak to ne velja pri vseh organizacijah, ampak vsaj kot minimalna kontrola, še posebej, če kupuješ recimo maske za celo državo ali nekaj tazga, ki je velikega javnega pomena, preverjanje avtentičnosti dokumente neposredno pri izdajalcu je, izdajalcu je pravilna beseda, pri tistem, ki ga je dejansko podpisal, je eno takih enostavnih in v bistvu zelo zanesljivih postopkov. Ja, jaz bi k temu dodal samo to, no. Mislim, mogoče sam, da malo pokomentiram, da se strinjam. To, da dobite nek certifikat v PDF-ju po mailu, ne, kar pozabite, ne. To ne temu verjeti, v bistvu morate preveriti pri tistmu, ki ga je izdal, morate preveriti reference tako, kot je treba. Pri teh certifikatih je pa dost trivialno ugotoviti, ker so, tako kot je Juri rekel, ponaredki podavati slabi. Ne. Tukaj bi verjeten, če bi imel PDF originalen, ne, bi malo povečali z hiter vidu pikselizacijo pri podpisih, da so podpisa identična tukaj, se pravi, da ni šlo za ročne podpise, da so uporabljeni različni fonti, da gre za v bistvu neko Photoshop dodajanje nekih JPEG-ov v nek drug dokument za to, da so ustvar nek videz. In goljufom v bistvu tukaj moramo gledati na ta return on investment. Goljufom ni treba tega delati, ker bojo zgleda že z tako banalnimi certifikati, prepričali za dost ljudi, da bojo skladili za dost poslov in se jim to splača. Ne. Ni jim treba vlagati v profesionalce, ki bojo naredili top ponaredke, ne, zato ker to stane. In v bistvu se vidi tukaj, da verjamemo zaradi nekih psiholoških lastnosti, verjamemo kar v bistvu že to, ko dobimo PDF, kar verjamemo avtentičnost nekega dokumenta. Ne? In to je tist, kar nas ponovat zavede. Ne? Zdaj, pri teh nabavah zaščitne opreme, sicer pa tudi pri nabavi recimo traktorjev in podobnih zadev online, ne? Se pravi zadev, ki grejo v nekaj tisoč ali pa nekaj 10 tisoč evrov ali pa gradbene mehanizacije, ne? Kar verjamemo neki dokumentaciji, ki nam jo nekdo pošle po elektronski pošti in to je tisto glavni problem. Ja. Ok, no gremo zdaj pa na naslednji primer. To se mi pa zdi zelo taka premljiva zadeva oblika prevare, ne? Pojavili so se v bistvu lažni uslužbenci finančne uprave, tudi lažni uslužbenci Rdečega križa in še različnih institucij. Kdo so predvsem tarče teh recimo lažnih fursevcev? Kdo so? Zdaj, na kakšen način v bistvu lahko poskušajo prevarati občane? Tukaj gre v bistvu za dost klasičen social engineering, ne, tak zelo old school social engineering, ne, ker po telefonu nekoga prepričate, da ste neka uradna oseba in v bistvu potem iz njih nekako uspete scuzati nekaj denarja. Tukaj, tako kot v obvestilu piše, doskrat vidimo, da so recimo starejše osebe tarča zaradi tega, ker v bistvu mogoče hitreje verjamejo neki avtoriteti in v bistvu nekomu, ki jim želi ponujati pomoč. V tem primeru verjetno je šlo za lokalen skem. Ne? Se pravi, tukaj verjetno niso bili Nigerici, ki bi klicali ali pa neki Indici ali pa Pakistanci, kakor vidimo par primerih lažne Microsoft tehnične pomoči, ne, kjer vas želijo prepričati, da v bistvu je vaš računalnik okužen in bojo oni zdaj pomagali. Mehanizmi tukaj so pa zelo podobni, ne? S tem, da gre verjetno za lokalne akterje. Ja, sej, v bistvu se je kar dosti pojavilo, te lokalni akterji so bili recimo prav starejše ljudi kličejo, ne, pa se predstavljajo tudi kot vnuki, ne, ki so zboleli s koronavirusom in jih prosijo za nakazilo sredstev. Ne. In poznamo kar nekaj primerov, ker so starejši ljudje tudi nasedli tem. Ne.
Juri, še kaj za dodati, kakšna, če obstaja kakšne še nove metode, ki jih uporabljajo za social engineering? Jaz nisem zaznal nekih novih metod, ki bi se pojavili zdaj v teh zadnjih par tednih zaradi krize. Ampak kaj je pomembnega oziroma posebnega v teh dveh tednih se zgodilo? Prvo, neke klasične prevare, tudi kibernetske prevare, so se oblekli v neko COVID-19 obliko. Kako je Gorazd omenil. Nekaj prosijo denar, nekaj prodajajo neko, včasih upajo prodajajo že kar zdravilo ali ponujo neke hude vitamine, ki gradijo naravno odpornost, probajo, in v Sloveniji se res tega nisem zaznal, v tujini je velik, probajo najti investitorje v razne farmacevske družbe, ki so že skoraj najdli rešitev oziroma zdravilo, zbirajo donacije nekim bolanim ali ne vem, za nakup opreme in tako dalje. Se pravi, je nekaj inovacij v smislu teme. Temu so malo prilagodili. Ogromen porast teh prevar s povezanih s spletnimi nakupi in o tem lahko tudi veliko govorimo. Jaz mislim, da zelo nevarne še posebej tiste, ki uporabljajo znane in uveljavljene znamke. Jaz sem, na primer, omenil Boho. Boho je taka mogoče, nisem videl, da bi nekdo na Boho probal nekaj zdaj prodati tak, ker Boho ni prodaje načelno preko interneta. Ampak recimo vam povem enostavni primer prevare. Vzamemo mimovrste.com ali si, da, v besede mimovrste spremenimo eno črko, na primer, da, Gorazd verjetno videl veliko takih prevar. Zgradimo čist identično spletno stran in prodajemo vse živo. V enem dnevu lahko prodajemo Slovencem 10 milijonov mask, oziroma prodamo, pokasiramo denar in jutri spletna stran izgine, na primer. Pravi, tarče so navadne ljudje, mi s vami. In zakaj še posebej, in tudi pravne osebe, pravnih osebe še par besed povem kasneje, ampak zakaj je zdaj dober čas za te spletne prevare? Zakaj sploh imamo ta pogovor zdaj danes? Ne samo zaradi tega, ker sedimo doma, nimamo kaj zadelati, kot da zvejati računalnik pa nekaj kupovati preko interneta. Zaradi krize, našega kriznega mentaliteta, ker dokazano z veliko raziskav, v krizi, v trenutku, ko ljudi zagrabi strah, panika, anxiety, ljudem odpovejo možgani. Mi nehamo razmišljati. Tele, na primer, ko smo zdaj gledali prosojnice, če bi mi vsaj vklopili možgane, občino nam hoče dostaviti maske. A je vam že kdaj v življenju občina kaj dostavila domov, pa poklicala, pa vprašala, na kak bolj prijazen način nekaj prinesemo? A je vam že kdaj finančna uprava poklicala in vprašala, na kak bolj prijazen način vam vrnemo vaš denar? Ja? Definitivno ne finančno. Too good to be true. In če bi človek vsaj 3 sekunde razmislil o tem, verjetno bi razumel, da to je natek. Ampak prvo, too good to be true. Drugo, nujno. Nujno, če nas ni pokličilo v naslednjih 15 minutah, vam tega denarja ne bomo nakazali. Da? In pohlep. Včasih, in jaz opažam v teh prevarah, večina ljudi podvomi, tudi pri teh nigerijskih schemah. Ja? Človek, ko dobi to pismo nigerijsko, ja? Misli, verjetno to prevara, ker ne deši prav. Ampak, obljubljajo pa 20 milijonov, a veš, kot loterija, a veš, mogoče prijava, mogoče ne. Kaka je verjetnost? Mogoče z verjetnostjo, za vsak slučaj pritisnem ja tale link. Kaj če res, da dobim 20 milijonov, da rešim vse svoje probleme. Da? Se pravi, te prevarante uporabljajo naš pohlep, našo neumnost, našo radovednost časih, lahkomislenost. To ni računalniška stroka ali neka znanost. To je psihologija, zato sem rečel socialni inženiring. Oni inženirajo naše razmišljanje.
oziroma slabosti, šibkosti našega razmišljanja. Jaz sem rekel, bom pa par besed povedal tudi o pravnih osebah. Pravne osebe niso izjema. Razno vrstni email fraud se tudi pojavlja v raznih oblikah. To, kar je Goras na hitro omenil, recimo ta business email compromise fraud, BEC, tako imenovan. Da? Ampak ta fraud se lahko pojavi v zelo različnih oblikah. Naprimer, trenutno, ko so vsi doma, direkt računovodja dobi čist normalno, zgleda absolutno avtentično sporočilo. Dragi Janez, lahko prosim, nujno plačaš ta račun za dobavo tega, tega, tega. Tvoj dragi direktor Juri. In so šli tako daleč, da s pomočjo tega umetne inteligencije generirajo tudi glas tega direktorja. Sicer v Sloveniji jaz tega nisem še videl, upam, da še tega ni, da direktor kar pokliče, oziroma pa naredek direktorja pokliče računovodje, reka, zakaj ti nisi še plačal tega računa, ki sem ti ga zdaj poslal. Da? In to plačilo teh računov, to sem že v Sloveniji videl. In, bomo pokazali primere tudi. Recimo, mi pred tem pogovorom smo spogovarjali z Gorazdom, koliko je prijav. Svetovna statistika, koliko je prijav na CICERT ali v policiju, svetovna statistika, ki je zelo, zelo, zelo približna, da je odstotek prijavljenih incidentov zelo, zelo majhen. Se pravi, koliko dejansko teh prijav, privar, mi verjetno nikoli ne bomo zvedli. Ljudje včasih ne vedo, kam morajo prijaviti, ne verjamejo, da nekdo bo kaj naredil, ali se bojijo. In ta bojazen prijav, jaz sem opazil tudi pri slovenskih podjetjah, oni so rajš tihi, da priznajo, da so bili tok neumni, da so plačali račun na podlagi nekega lažnega sporočila direktorja. In to skrivanje prevar, ne samo kibernetskih, kakršnih koli, pri nas v Sloveniji je zelo, zelo močno. Nam je strah, da je nekdo bo zvedel, da mi nismo najboljše podjetje v smislu varnosti. In to je isti strah, če bi jaz zdaj rekel, jaz ne bom šel k svojemu zdravniku, da slučajno ne bo zdravnik vedel, da jaz sem najbolj bolan človek, da nisem čist zdrav. Tako da, in zato te prijave zelo težko pridejo in v javnosti in celo do nas kot strokovnjakov, še posebej pri podjetjah. Ljudje raje zgubijo denar, raje še naprej ga zgubljajo, kot da grejo nekam pa probajo, vsaj poskusijo nekaj narediti. No, na zdaj, ravno dober uvod si naredil, Juri, za tele števila, ne, prevar, predvsem tele kibernetskih vdorov, pa vse to, ne, naše podjetje ne prijavljam, tudi kot sem se spogovarjala z policijo, ravno tega razloga, kot si omenil, ne, ker jih je sram v bistvu priznati, koliko so bili neumni, ne, in rajši potem plačajo tisti denar, za katerega izseljuje podjetje, ne, ampak tu se ne konča, ne. Zdaj tu na ekranu vidimo naj tole pač trenutno, kaj se dogaja z napadi, ne, z različnimi oblikami, ne, telih različnih oblik, no, malware ali karkoli, ne. Tako da bi prosila malo Gorz, da za komentar, kaj tale sliko pogledaš, to je ko Missiles Center, tja Amerika, Evropa, Azija, koliko je dejansko to resnično, ne, da se vsake sekundi toliko napada dogaja. In katere so recimo tiste države, zdaj tu vidimo, katere so tiste države, recimo UK, Francija, Italija, ne, ali pa target so Američani, Kanada, pa se to, koliko je zdaj na tem? Tukaj bi jaz rekel predvsem to, da moramo v bistvu malo zamenjati optiko, ne, ta pogled. Na internetu se napadi ne dogajajo običajno, ne, velika večina njih, ne, se dogaja oportunistično, kar pomeni, da se ne zbere prej tarča, s katero se bo napadel. Ne. Imamo primere, kjer gre za ciljane napade, pa tako naprej, ne, ampak te so utopijo, to so posamični napadi, te se utopijo v številkah. Se pravi, te najbolj pogosti, v bistvu je pa zajemanje z veliko žlico, in sejanje
povsod. Tako da tukaj ne vidimo nekih blaznih razlik, da bi lahko rekli, in je nekako proporcionalno z velikostjo države, bi lahko rekli, tako da je enakomerno razmazano po svetu. Ne, ne diskriminirajo, da bi rekli, aha, Slovenija ni pomembna, ne, jih ne bomo napadali, ampak v bistvu mi dobimo svoj delež, svoj fair share, ne, če tako rečem. Tako da, seveda, ne, potem pa ZDA, ne, kot najbolj internetno razvita, ne, se pravi, tam verjetno bo velik tega teta velike države, ampak vsekakor se to dogaja tudi pri nas. Ne. In to je število prijav, ki smo ga spremljali, oziroma, ki smo pogledali zdaj z razglašeno epidemijo, pa začetkom dela od doma smo začeli tudi spremljati malo statistiko tega, ne, kaj se pravzaprav, a se to pozna pri prijavah, ne, in v bistvu smo naredili ta graf, ki se vidi, v bistvu porast od 16. Naprej, ne, do konca marca, v bistvu smo prišli iz 13 na skoraj 26, prav, nekak na podvojeno, v poprečju mislim na 75% procentni porast, ne, glih 100%. Zakaj je zdaj tako, je vprašanje, koliko je tukaj sam nekih zlorab na podlagi pandemije, koliko je tukaj učinek tega, da so ljudje zdaj dalj časa na internetu in mogoče imajo več časa tudi za prijave. To bo pokazal čas, to bo pokazali neke analize, ko bomo naredili za nazaj, pa bomo imeli dosti podatkov, da bomo lahko kakšen sklep tukaj potegnali. Strinjam se seveda, da večina teh prijav še vedno ostaja pod radarjem in mogoče ni prijavljena. Ne? Je pa res, da mogoče glih manjša in srednja podjetja vsem podajo prijavo, zato ker v bistvu, ko gremo v višje zneske, ne, v bistvu iščejo kakšno rešitev, a obstaja za take primere, za take prevare, ali obstajajo kakšne rešitve, a se da kaj narest, ne, in se obrnajo na različne inštitucije, na policijo, na nas, zato da vidijo, ali lahko kaj v bistvu tukaj pomagamo. Tako da jaz mislim, da je mogoče delež tukaj večji, seveda pa mi vedno samo govorimo o tem, kaj je pri nas prijavljeno, ne? Ker v bistvu tudi v primeru teh direktorskih prevar oziroma CEO fraud imamo mehanizme, mi smo v bistvu že par let nazaj z Združenjem Bank Slovenije šli v bistvu nek pilotni projekt tega, da probamo blokirati te transakcije, ne? Se pravi, da te denarne mule, kamor gre denar, da v bistvu sporočamo vsem bankam v Sloveniji in vemo, da v bistvu potem se ujamejo oziroma so preprečene transakcije, ki bi šle nekam v tujino in potem do goljufov. Zdaj, verjetno je to tu spet nek manjši procent, ne? Ampak v bistvu mi gledamo vedno, kako nasloviti nek problem, kako rešiti težavo z orodji, ki jih imamo na roko. Ne? Tukaj so ovira je pač ta globalno omrežje in pristojnost posameznih organov. Ne? Organi v Sloveniji ponovat imajo pristojnost samo znotraj Slovenije in hitro pride do težav pri tem mednarodnem sodelovanju. Mi imamo v bistvu mrežo z drugimi odzivnimi centri, kjer naredimo, kar se da narest. Zdaj, številke pa v bistvu bomo videli, kako bojo rasle. Ne? Bo pol, ko bo epidemija, se bo spet zadeva umirila, ali bo to zdaj nek novi standard za nas. Tole je pač število prijav vprašanj, ki ste dobili v mesecu, marcu. Zdaj tu na ekranu, vidite ekran, sem nazaj valjena, ne? Se vidite. Ja. To se pravi, tlele, ki so predstavljene šest, rečemo, kategorij, ne, varnostnih grožen. A so katere izmed teh kategorij zdaj bolj popularne? Recimo, omenili smo dosti krat tole ribarjenje ali pa phishing, ne? Ja, phishing je v grobnem porastu. Zdaj vidimo, da predvsem lansko leto je zadeva v bistvu poskočila. Več let smo tudi beležili porast razno raznih goljufij. Moramo vzeti v obzir, ne, da tudi zaradi tega, ker imamo uspešen program ozaveščanja, ne, in v bistvu smo pridobivali na vidnosti, so ljudje vedeli, da lahko v bistvu se obrnejo na nas po pomoč, ne, kar ni bilo pred 10 leti mogoče vsem tako očitno, tako da je nek efekt tukaj, ampak vidimo, da te goljufije, se pravi socialni inženiring, družbeni inženiring postaja vedno bolj pomemben faktor, ker tehnologija v bistvu prinaša neke rešitve. Ne? Imamo v bistvu vedno bolj napredne neke mehanizme, kako lahko preprečimo določene zadeve, se pravi te
posodobitveni cikli so hitrejši, da v bistvu mi dobimo popravke na računalnik. Ne? In ostajamo mi ljudje kot tisti šibek člen, ki zaradi vzgibov, ki jih je Juri tudi omenil, ali gre za pohlep, ali gre v bistvu za neko stisko, recimo primer stiske so online ponudbe kreditov. Ne? In imate recimo primere, predstavljate si zdaj, imate primer nekega SP-ja, malega podjetja, ki v bistvu rabi samo nekaj tisoč evrov za to, da v bistvu preživi do naslednjega meseca, potem pa pričakuje, da bo dobilo nek posel oziroma, da se bo nekak iz rdečih številk zlekel ven, banke ne dajo več posojila in potem online najdejo neko priložnost, kjer je seveda treba plačati neke stroške odobritve. Kredita. Se bomo videli tudi primer, v bistvu, ja. Ko se zdaj že pojavlja s telemi paketi pomoči, ne? Finančni ja. Paketi se pojavljajo že, mislim, jaz še nisem videla pri nas, ne? Ker smo komaj sprejeli ta zakon, ampak sem videla že v drugih državah tudi maili, kakšne dobijo, ne? Recimo od Internal Revenue Office. Kako pa poteka, če lahko na kratko samo piše, to ste že prej po... Ja, tukaj imate pa iznaška opisa standardnega poteka okužbe z izsiljevalskim virusom, ki je ciljena na podjetje, ne, in cilj tega je ohromiti čim večji del omrežja in zahtevati odkupnino v skladu z neko ceno, ki jo storilci naredijo, koliko je pripravljeno to podjetje plačati in v bistvu na levi strani se začne najbolj običajno preko elektronske pošte. Je še zmer tist glavni vstopni vektor, kot mi temu rečemo, neka zlonamerna, neka škodljiva koda, ki je potaknena kot Microsoft Office Word makro ali pa v Excelu ali v bistvu v PDF-u izkorišča kakšno ranljivost. Drugo je pa zdaj, ko delamo od doma, zelo pomembno. Ne? To je pa ta poskus udara preko javno dostopnih ranljivih storitev. Tukaj je Windows Remote Desktop. Ne? Ja, to je tisto, kar je zdaj v bistvu izpostavljamo, to in kakšne druge storitve, ki so namenjene zdaj delu nadaljavo, morajo biti zelo pazljivo pregledane in v bistvu je veliko pozornosti treba usmeriti tukaj. Ker ali najdejo, recimo, najdejo uporabnike, ki imajo slaba gesla in jih potem in jih lahko zlomijo ponavad za nekim, temu rečemo, napad s slovarjem, se pravi pogledajo, reče, aha, firma se nahaja v Sloveniji, uporabljamo bomo slovar slovenskih imen, kombinirali malo številkami in izvedli to. Včasih so ta gesla lahko zelo enostavna, obstaja par načinov, kako na koga lahko v bistvu namamiš na to, da bo kliknil neko povezavo in lahko s tem nehote tudi geslo sporočil. In potem, ko vstopijo v mrežje, v bistvu nekaj časa prebijajo na omrežju, da spoznajo, kako izgleda to omrežje, se probajo prebiti do teh domenskih kontrolerjev, se pravi do glavnih strežnikov, ki imajo sezname uporabnikov, ne, se pravi ta imenik uporabnikov in njihovih gesel. In to so te kronski dragulji, ne, za njih, ker potem v bistvu to mogoče potem širitev tudi na druge delovne postaje, na druge strežnike po omrežju. In zdaj so celo dopolnili ta mehanizem, to je pa to črtkano na sred, da pogledajo, a zaradi GDPR-ja lahko najdejo kakšne osebne podatke, s katerimi vas bojo pol izsiljevali z objavo teh podatkov. Ne. In boste vi tehtali ali globa zaradi GDPR-ja ali pa v bistvu plačam izsiljevalcu. In pregledajo tudi, a lahko najdejo vaše backupe, varnostne kopije in če jih imate na omrežju, če nimate zadost zavarovanih, jih potem tudi izbrišajo in potem seveda nimate druge možnosti, kakor da plačate izsiljevalcu, ali pa postavite iz nula svoj sistem, kar je pa verjetno drago. Potem v bistvu razsujejo sisteme z izsiljevalskimi virusi in rečejo plačate odkupnino. V Bitcoin, v Monero, to se pravi z neko kriptovaluto. Kako pa so zneski poprečno? Pri fizičnih osebah je bilo nekaj 100 evrov, tukaj je pa nekaj 10 tisoč evrov zunaj v tujini, pri nas še nismo imeli, mislim, da oziroma bilo je zdaj v bistvu pri eni firmi, ki je povezana v mednarodno mrežo, so zahtevali 5 milijonov evrov. Ampak gre za mednarodno mrežo 13 proizvodnih podjetij v različnih državah, tako da verjetno je in so v bistvu okužili vsa podjetja, so uspeli preko teh povezav, ki jih imajo ta podjetja, zato da imajo oddaljeni dostop do vzajemno do podatkov, so uspeli okužiti. Tukaj, tako da imamo tudi milijonske zneske. Ja. Kaj pa vidimo tule? Kaj še ne tole primer?
No, tukaj gre v bistvu za mal drugačen pogled ne, na isto zadevo, ne, kjer na levi tudi vidimo zelo namerno sporočilo ali pa ta RDP povezava, potem pa kako v bistvu na tem AD-ju, se pravi Active Directory, to je ta domenski kontroler z imenikvi, v bistvu probajo se potem razširiti. Ne. To je v bistvu to. Tukaj imate pa en primer takega sporočila, kjer je priložena zlonamerna koda. In v prvem koraku vam bojo v bistvu dal ne bo prišel izsiljevalski virus, ampak en mejhen trojanec, kakor temu rečemo, ne, se pravi trojanski kon, pod pretvezo nekega izmišljenega DHL obvestila oziroma DHL računa, vam bojo poslali... Zdaj, to je zdaj porasto, ker ljudje kupuje online. Ne, in to... Seveda, ja, to je zdaj idealna priložnost, v bistvu za take goljufije, za razno razna potrdila, ali gre za DHL, ali gre za PayPal. Lokalno pri nas v Sloveniji smo imeli tudi neke poskuse, da se je predstavljalo v imenu Fursa kot izvršba. In se predstavljate, da dobite v podjetju, da dobi nekdo v računovodstvu, zdaj neko obvestilo o izvršbi in seveda, ker je izmišljena, ne, se ustraši, joj, to moramo pa zdaj pogledati, takoj klikant odpred, ne, in to so te momenti, ki jih oni želijo, te storilci. Se pravi, da nas pripeljajo v situacijo, kjer bomo morali hiter nekaj ukrepati, ker nihče si ne želi v bistvu imeti nekaj verjetno dolge, birokratske, zakomplicirane postopke, da bo dokazval, da ta izvršba ni naslovljena na pravo podjetje, da gre za neko napako, si želi takoj izogant ne, in tukaj bo kliknil zelo na hitro. Ne. Zdaj, ko naročamo vse to in ko iščemo ponudbe, ko iščemo priložnosti na internetu, smo v bistvu izpostavljeni. Recimo, jaz naročim zdaj nekaj in pričakujem pošiljko in tudi DHL, kako ne jaz zdaj zaznam, a je dejansko zdaj tole kakšna prevara, kje se to da videti, recimo, če vzamemo tale primera, se sploh da to videti? Običajno vam bojo, tukaj v bistvu se da preveriti tako, da greste, da se z miško premaknete, tako imate v mailu, ne, to je seveda zaslonski posnetek, ampak ko dobite to sporočilo, boste videli, da ni poslano DHL-a, se tukaj vse vidne, DHL shippingexpress.com. In potem greste lahko pogledati na domainstool.com, kdo je registriral domeno shippingexpress.com. In boste videli, registrirana je bila recimo prejšnji teden. Recite, to je pa že malo sumljiv. Ne? In to imamo zbrano na varni na internetu, pika si imamo zbrane te primere, ki vam kažejo, kako boste vi prepoznali to. In ko kliknete na to priponko, vas bo računalnik upozoril. Ne? A ste prepričani, da želite zagnati to priponko? Ne? Res je to, ne, da v bistvu računalniki so dizajnirani zdaj tako, da za običajnega uporabnika, za nekega poprečnega uporabnika, veliko teh pogovornih oken, ne? Ali ste že sigurni, da želite dati pravice za izvedbo tega programa, uporabnik ne ve, ali je to pametno ali ne. Ne? In tukaj je kritika tega, kako se je mogoče, kako je šel računalniški razvoj, ne? In tudi nas inženirske stroke, da bi moralo v bistvu več posvečati dizajnu tem, tega, da v bistvu ne more uporabnik odločati o tem, je nekaj varno ali ne, ampak morajo biti mehanizmi tisti, ki preprečijo in vse se obračajo stvari počas. V to tukaj boste videli, da v bistvu ne gre za doc, ampak gre za doc.ace, ne? Se pravi je neka druga priponka, ni to Microsoft Office dokument. In predvsem pa, dobro, zdaj, če ste kaj naročili, ne, bo mogoče glih tak trenutek ujel ta goljuf, da vas bo prepričal, ampak sicer pa, če dobite kar iz zraka naenkrat neka DHL obvestilo, morate biti pa pozorni. Ampak smo ljudje, tako kaj je rekel Juri, radovedni, pa klikamo in naberemo in sami smo pač... Sandra, jaz bi mogoče nekaj dodal, naprimer, za ta primer in za ostale primere. Jaz sem prej omenil pozornost. Jaz bi rekel, dajmo imeti to pozornost do detaljev. Attention to detail. Pri vseh teh prevarah je zelo pomembno. Gorost je navedel določene stvari. Naprimer, pogledajmo, kakšna tam točna domena. Če mi zelo pozorno pogledamo tole slikco, ki je zdaj na tej prosojnici, mi bomo najdli vsaj 10 napak. Bodi se slovničnih, punktuacijskih, nikoli DHL ali nobena resna firma ni bo poslala vam dopis v slovenščini, ki je slabšo ko moje, naprimer. Velike večine teh phishing, kakršnekoli napadov, ko jaz gledam, ker, tako kaj Goras rekel,
veliko teh napadov so te masovne mreža. Oni vržejo mrežo, dajo na Google Translate in ogromno tega Google Translatea prihaja. Tipkarske napake. Tukaj, naprimer, v tem mailu, med vejco in naslednjo besedo ni presledka. Nikoli resna firma kot DHL ni bo vam poslala tazga maila. In to se sliši mogoče kot taka samoumevna malenkost, ampak verjetno 95% tovrstnih prevar, če mi samo pogledamo slovnico, mi ugotovimo, da to je nekaj ni v redu. In to verjetno ni zaradi, mislim, tri razloga. Ali so prevaranti res prihajajo iz tujine in se poslužujejo najboljše slovenčine, ki so najdu na internetu, ali so res tako izobraženi, kar se tiče pisanja, sam znajo računalniško kodo pisati, ali se jim ne splača enostavno. Ker če oni pošljajo 2 milijonom Slovencov, 5 ljudi odgovorijo, pa so zaslužili, pa jutri grejo naprej. Tako da, to bi ja še enkrat povdaril. Attention to detail. Preverjamo, raje 10-krat preverjamo, če nismo sigurni. Dodal bi še eno stvar. Ko smo gledali prejšnjo prosojnico s temi primeri, tam je cela klasifikacija teh prevar, ena taka relativna nova prevara, ki se pojavlja tudi zdaj pri nas, ki mi je všeč, ki se mogoče bo povečala na podlagi našega danes predavanja, ciljno usmerjena na kakšno firmo, naprimer ekonomsko fakulteta, dobi Sandra mail, v mailu je logo ekonomske fakultete, kjer piše, draga Sandra, ker zdaj delaš od doma, kibernetska varnost je za nas strašno pomembna, zato moraš na svoj računalnik nujno naložiti to aplikacijo, da bo tvoj računalnik čist varan in spodaj še bo Metka Tekavčič podpisala. To je stvar, ki se pojavila relativno nedavno in take primere sem že videl in tudi so že prišli do Slovenije, ne vem se, če so že bili prijavi na Sicertu, ampak to smo že zaznali. Ampak še enkrat, če pogledamo že ta mail, attention to detail, bomo najdli verjetno, da ta logotip ekonomske fakultete je verjetno 3 leta star in tak je verjetno slabši, kot se da najti na internetu. Veliko organizacij zdaj uporablja razne software, naprimer, da ti dobiš mail, ti takoj že v naslovniku vidiš, a mail prihaja iz ekonomske fakultete ali zunanji. Če tega nimate, vam priporočam, da to čim prej zdaj uvedite, da vi takoj vidite razliku med zunanjim in internim pošiljateljem. Skratka, stroka prevaranska ne spi, oni se evolvirajo, razvijajo, tako da vsak dan nekaj novega, kot tudi mi, ne smemo spati. Dobro, res je, dobro, mi imamo profesionalno deformacijo, ki se ukvarjamo s tem, pa gledamo te podrobnosti, detalje, ampak ljudje pa niti ne. Zdaj pojavil se je tudi v bistvu podjetja, porast dorov podjetja. Zdaj teli tako imenovani man in the email, pa business email compromise. Kako to poteka? So razmerno enostavno. V bistvu pridobijo dostop do vašega poštnega predala, običajno z malo bolj ciljenim phishing napadom. In tukaj bi upozoril na to, da zmotno je mnenje, da rečemo, ja, vsak, ki nasede na prevaro ali pa vsak, ki ga dobijo s phishingom, je bedak in ne bi smel klikati na to. Kadar govorimo o malo bolj ciljenih napadih, so te lahko dosti dobro narejeni. Oni state of the art so recimo te državno sponzorirani, state sponsored attacks, ki imamo napade na državne uradnike, kjer v bistvu prej storilci naredijo za dosti preiskave, koga bojo napadali, v kakšnih delovnih skupinah je, da zato pol skonstruirajo pravo sporočilo, imamo primere recimo, ali da gre za neko delovno skupino znotraj nekih teles v Evropski uniji in v bistvu potem pošljajo nekaj, kar je popolnoma v kontekstu tem, ali gre za kakšne diplomate, ki delajo pri Združenih narodih. Zdaj, to je pač eno. Tist, kar mi vidimo običajno kot uporabniki interneta, so te vsakdanji phishingi za PayPal, za Apple ID in podobno. Zdaj, če je phishing napad za dost spretno narejen,
boste težko v bistvu ugotovili, da gre za to. Potem prije pa ta drug moment tukaj, da imamo napačno percepcijo, da naš email, dostop do našega maila ni vreden. Verjetno, če bi šli vprašati velik odgovornih oseb, ali so to direktori, ali so pa kakšni na višjih pozicijah, ne, pa rekli, ja, morate zaščititi dostop do svojega elektronskega predala, bo prvi odgovor, najbolj pogosto, se nimam nič se skrivati. Če nekdo pride do mojega elektronskega predala, se je, večinoma je vse javno, ja, se malo pogovarjamo o kakšnem poslu ali pa kdaj bomo imeli kakšen sestanek, ampak tako dramatično, pa spet ni, da bo v bistvu nekdo prišel pa imel dostop do kar naenkrat do bančnega računa. No, in to pol tudi storilci izkoristijo ta odnos, da v bistvu ta elektronska komunikacija ni ustrezno zaščitena oziroma dostop do elektronskih predalov. Ko pridejo v poštni predal nekoga v podjetju, ki ali je to komercialist, ali računovodja, ali direktor, potem počakajo na to, da v bistvu skor pride do posla. Ne, ko recimo nabavljate, ali pa, ko podjetje pol nabavlja ali pa prodaja, kaj v tujino, se v primernem trenutku urinajo v komunikacijo in probajo preusmeriti transakcijo na drug TRR. Ta je pa, se pravi, nekje v tujini. Ja, ne. Tako da imamo te primere, kjer pol prek denarnih mul in tukaj grejo v nekaj 10 tisoč evrov ali pa v nekaj 100 tisoč evrov, so lahko tudi slovenska podjetja oškodovana, smo imeli take primere. In tukaj v bistvu pri tej komunikaciji, če je dosti spretno izvedena, jo je tudi sorazmerno težko ugotoviti. Tukaj pridemo do tistega, kaj Juri govoril, due diligence. Ne? Se pravi, da v bistvu večkrat preverimo in po različnih kanalih preverimo verodostojnost in smo zelo pozorni na to, zakaj se je zdaj spremenil TRR. In kaj, če je ta takoči račun, ne, ima podatke od očitno neke fizične osebe v Turčiji. Ne, moramo v bistvu tukaj odreagirati. Je pa res, da pri drugi prevari te direktorski, se pravi, ker računovodje dobi lažno sporočilo direktorja, pa se zavedamo, da v bistvu imamo tukaj mala podjetja, ki morajo biti zadost fleksibilna in so navajena to, da če direktor reče, lejte, zdaj le bomo posel sklenili, dajte nakazati, morajo skočati. Ne morajo v bistvu, nimajo teh mehanizmov, kakor imajo večja podjetja, ali pa recimo tukaj smo v javnem sektorju, smo imuni na to, zato ker imamo z zakonom določene postopke, ki morajo steči, preden se lahko kakršnokoli nakazilo izvede, zato to v javnem sektorju sploh ne funkcionira. Ne. No, pa, če grem na business email compromise, je pa to. Ne. Se pravi, email je zdaj postal asset podjetja, kjer moramo njegovo vrednost dosti ustrezno oceniti. Ne. In razmišljati o tem, kaj se bo zgodilo, če v bistvu pride do zlorabe tega elektronskega naslova. Koliko imuni bomo pol? Ne? Se, mislim, so mogoče sploh v tem trenutku, ne, tudi na mestu kakšne analogije z tem, kako v bistvu naš imunski sistem deluje. Ne? Mi ne moramo s preventivo vedno preprečati, da ne bomo zboleli, da ne bomo dobili nahoda, da ne bomo dobili gripe. In enako so naši nasveti v podjetjih, dajte razmišljati o tem, kaj če pride do zlorabe poštnega predala. Kaj, če vam nekdo udre v strežnik? Kakšno škodo lahko naredi? Kako boste lahko ukrepali ob tem incidentu? Kako boste v bistvu delali nek recovery procedure in a bojo vaši poslovni procesi tekli še naprej nemoteno oziroma kakšno škodo vam bo to naredilo? Se pravi, pri teh primerih, ko so se pojavili, v bistvu to težko zaznati. Ne? In če se prav spomnim enega primera, so rekli, da v bistvu šele, ko so ugotovili, da v bistvu, ko ni bilo blago dostavljeno, ne, so v bistvu ugotovili, da je šlo za prevaro, ampak denarja pa niso povrnili. Ja, tukaj nas je malo ta lahkotnost komuniciranja po internetu nas je malo zavedla. Je pa res tudi to, ne, da je tudi mogoče malo treba pogledati bolj podrobno, ne, kako potekajo ta mednarodna sodelovanja pri pregonu tovrstnega kriminala. Ne. Ker imamo dve težave. Ne. Eno je to, da potrebujemo bolj učinkovite mehanizme mednarodnega sodelovanja za organe pregona, kadar pride do tega. Ne. Kadar pride do tega, si mi želimo, da bi naša policija zelo hitro lahko odreagirala skupaj z Nizozemsko in našla storilce oziroma izsledila
ta denar. Nekaj se dogaja tukaj, Europol je aktiven tukaj in se in Evropska unija se malo zboljšuje. Pa imamo pa v bistvu tudi države, kjer v bistvu tega so, ta, to sodelovanje ponikne. Ne? Zdaj, to, tukaj so pa tudi geopolitični razlogi zadaj. Ne? Recimo, omenil sem že Turčijo, doskrat se denarne mule najdejo v Turčiji. Goljufije zelo pogosto izvirajo, dejansko ne gre samo za ime, ampak iz Nigerije, Gane, slonokoščene obale, tam mednarodnega policijskega sodelovanja tako rekoč ni. Ne? Korupcija prežema vse, tudi policijo, zato ni mehanizmov v bistvu za pregon tega in v bistvu so to drugi, mogoče geopolitično-kulturološki razlogi, zakaj tako je. Zdaj, zaradi konflikta med EU in Rusijo okrog Ukrajine, zdaj tudi nimamo najboljših odnosov z, z Rusko federacijo ne? In vemo, da velik teh izsiljevalskih virusov, da v bistvu dejansko, da se avtori tam, ne? In ker niso ciljani državljani Ruske federacije, pač organi pregona tam ne naredijo, kaj dost, ni pa tega mednarodnega sodelovanja in tukaj pa ta geopolitična situacija to pogojuje. Ne? Tako da ne moramo reči sam, ja, moramo uporabniki biti, pa moramo previdni, pa moramo tehnologijo, ki nas bo zaščitila. Mi imamo tudi sicer v življenju neke mehanizme, da, ker vemo, da se ne moramo izogniti vsem neprijetnim dogodkom, da se v bistvu to nekako uredi. Ali da imamo neke potrošniške pravice, ki se bolj ali manj uveljavljajo. In tukaj v bistvu ta globalnost interneta nas je zalotila malo nepripravljene. Ne? Tok hiter je prišla, da nismo uspeli mogoče teh mehanizmov še postaviti na neko višjo raven, oziroma bo pač to trajalo še nekaj let. Jaz moram reči, da se načeloma strinjam z Gorazdom, z eno izjemo. Jaz verjetno mečkan bolj verjamim v preventivo, kot v zdravljenje in še posebej na področju prevar in kibernetskih prevar. Kaj mi vidimo v praksi? Isto kot razmišljanje ljudi, recimo pri koronavirusu, kako človek razmišlja? Da ta koronavirus se lahko zgodi tam nem, pri enem upokojencu na televiziji. Pri meni že to ne bo zgodilo. In isto pri prevarah, bodi si navadnih, bodi si kibernetskih. Vedno vsakič vidim isto reakcijo. Oh, kako? Jaz nisem niti pomislil, da nekaj tacga lahko zgodi mene in mojemu podjetju. Vedno so ljudi presenečeni. Kako? To se dogaja tam nekje v Ameriki ali v Nigeriji, ne vem kje. Kako to v mojem slovenskom podjetju? Se pravi, moramo razumeti, da to se zgodi lahko komorkoli, kadarkoli. In tega opozarjanja ali izobraževanja pri nas je apsolutno ni dost. Še posebej v srednjih in malih podjetjih. Mislim, da pogovarjamo phishing, engineering. Dajte za hec vprašajte zaposlenega v enem povprečnem, srednjem, majhnem podjetju ali tudi velikem. Kaj je sploh phishing? Na kaj morajo paziti? Boste presenečeni. V velike večine primerov se nobeden z njimi nikoli pogovarjal na to temo. Ja, se strinjam z Gorazdom, to ni bo rešilo vseh težav. Vseeno lahko zboliš po vsej preventive. Ampak verjetno možnost te bolezni ali kakršnakoli uspešnega kibernetskega napada bo manjša, če bomo dost zaščiteni, ozaveščeni. In ne samo preko tehničnih rešitev, ampak preko tega vedno opozarjanja zaposlenih, da to lahko zgodi kadarkoli in to je lahko strašno nevarno za naše podjetje. Ja, na načelni ravni je to res in sigurno je še velik za nares za ozaveščanje prav zaposlenih v malih podjetjih. Ne. Kar pa mi vidimo pr, kot v bistvu nekaj, kar smo se naučili pri tem ozaveščanju, je pa v bistvu neka taka utrujenost oziroma fatigue je bolj primerna angleška beseda. Ne. Ko ste vi, da v bistvu, ko opozarjamo na problem ena, na problem dva, v bistvu na phishinge, na viruse in tako naprej, ne, kaj bi ljudje naredili, ne, preklopali bojo na YouTube ali pa Facebook. Ne. Mi imamo tukaj, v bistvu, navajeni smo zdaj živeti v neki poplavi entertainmenta, v neki poplavi zabavnih informacij in mi vemo, da je to problem, ki ga moramo nasloviti, zato poskušamo z različnimi prijemi prideti do končne publike. In seveda odvisno je od tega, koga naslavljate. Ne? Zdaj, če gre za podjetje, potem lahko recimo
odgovorni v podjetju, ali to direktor, ali šef neke službe, reče, prav, zdaj ima, pa imamo tukaj v bistvu nalogo za vse zaposlene, morate jeti skozi ta tečaj, na koncu rešiti nek test, neko izobraževanje za prepoznavanje najbolj pogostih prevar in se to proba narediti tako, da eno je za računovodje, drugo je za komercialiste, tretje je za skladišnike in tako naprej. Pa recimo državna uprava tudi ima take mehanizme, da lahko rečete, ok, zdaj pa vsi v državni upravi morajo jeti skozi ta tečaj, morajo na koncu se odkljukati, morajo imeti skor več kot tok in tok in to je pogoj za to, da lahko zasedajo to delovno mesto. In bo to imel določen učink, koliko časa bo to imel učink, je vprašanje. Ko smo pri domačih uporabnikih, je pa situacija povsem drugačna. Ne? Tam pa ne morete ukazati zdaj ljudem, ne? Zdaj v petek popoldne boste pa med četrto in pol peto v bistvu šli delati tečaj. Ne? Ljudje bo šli delati tist, kar bo njim bolj pasali. In bolj jim bo pasali na Facebook, malo YouTube video te gledati in tako, kar je po svoje razumljivo, ker od napornega dneva so utrujeni in zdaj si ne želijo sam še enega dolgočasnega videa o tem, kako vklopati dvofaktorsko autentikacijo. Ne? In to je tist, kar moramo pa tudi pri preventivi po ozaveščanju uračunati v svoje aktivnosti. Ne? Se pravi, deloma, ja, recimo za podjetja, jaz tukaj vidim rešitev, mislim pa, moramo se zavedati, da ozaveščenje tudi ima v bistvu nek domet, čez kjer ga ne moramo jeti, zato ker so v bistvu tukaj neke objektivne okoliščine, ki nam to preprečujejo. Se strinjam popolno, ljudi so vajeni entertainmenta in njihov, kako se reče, attention span je zelo kratek. Jaz ne vem, če še sploh kdo zdaj posluša nas, na tem webinarju. Zato mora biti vedno inovativni. Kaj praviš? Ravno zdaj bi mogli poslušati, ko pridemo do nasvetov. Ne? Recimo, predvsem zdaj tu, ko vidimo na ekranu primer zdaj iz teh paketov pomoči, ne? Na kaj zdaj mora biti pozorna podjetja, ne? Ker zdaj pa se je povečalo število teh prevar, ne? Ker se dobijo prav tako da zgledajo uradni maili, recimo, če bi dobilo od našega Fursa ali pa kogarkoli, ne, na kaj bi predlagali zdaj, ozaveščeno seveda, ampak recimo... Dvignite telefon, vprašajte, ste vi to poslali. Če niste prepričani, recimo, pa dobite to v Sloveniji, se obrnite na SICERT in bomo mi pogledali mail in vam povedali, koliko verodostojen lahko mislite, da je. Koliko imate zaposlenih za dvig takih klicev? Lejte, to je pa naš problem, bomo to uspel sfolgati ali ne? Ja, ker pričakujemo kar nekaj teh zdaj napadov, da se bo zgodilo. Ja, moram pa reči to, no, moram reči to, da mi smo seveda se pripravili, tako kot ste videli tudi v prezentaciji, da smo dali obvestila izvajalcem bistvenih storitev, da smo povedali, kako našo dežurno službo kontaktirati in tako naprej, ne? Realnost je pa taka, da na srečo zaenkrat razen recimo teh raznovrstnih ponudb zaščitnega materiala, ki verjetno segajo od enih, ki verjetno res ponujajo neke zaščitne sredstve, do tistih, ki bojo ponujali neke robčke, pa na koncu do enih, ki so samo uvod v goljufijo in gre za advanced fee fraud klasično in v bistvu porasta phishinga, recimo vidimo, da v bistvu zaenkrat ni se uresničil tist kakšen črn scenarij, da bi hekeri to izkoriščali, tako da trkamo v les in držimo pesti, da do tega ne bo prišlo. No, zdaj bo treba biti pozoren pač na tele pakete. Kaj bi pa predlagali, kakšne nasvete bi dali? Zdaj nekaj smo govorili o zaveščanju za podjetja, predvsem ne za delodajalce. Ne? Kaj pa recimo za našo državo ali pa... Ja, za državo jaz mislim, da imamo zadost dobrih praks in zadost dobrih mehanizmov, kako v bistvu speljati določene zadeve. Država je mogoče v podobni situaciji, kot jo je Juri prej opisal, da v bistvu nas goljufi probajo prepričati, da se mudi, da moramo takoj nekaj narediti. Ne? In tukaj v bistvu jaz ne vidim drugega, kot da ustrajamo nad tem, da tisti, ki so za določene procese odgovorni, so tisti, ki so na koncu odgovorni. Zato, da vestno upravljajo posel in da poskrbijo za to, da dejansko, če naročimo zaščitna oprema, da je to dejansko zaščitna oprema, ki ustreza določenim kriterijem. Tukaj jaz mislim, da država more vedeti,
kako se obnašati. Če grem zdaj kar gor po spisku, ne, delodajalci, za delodajalce smo že dali priporočila, bi jih povabil na cert.si, kjer imamo tist varno delo od doma, en razdelek je za zaposlene, en razdelek je pa v bistvu za delodajalce, na kaj mora biti pozorni, kako se zaščititi oziroma kako pristopati k temu delu od doma. Zdaj tukaj smo že ene par tednov v taki situaciji, tako da verjamem, da je do tega prišlo. Če pride do problema, se lahko obrnajo po nas na brezplačno pomoč, kaj storiti, če opazijo nek poskus zlorabe in jim bomo svetovali glede tega. Zaposleni se morajo zavedati, da v bistvu s tem, ko delajo od doma, se je tako imenovani perimeter službenega omrežja podaljšal na njihov računalnik. Eni, to odvisno zdaj od tega, koliko smo vajeni tega, eni smo vajeni tudi sicer delati od doma preko nekih VPN povezav in smo vajeni tega, da moramo o tem razmišljati. Tisti pa, ki do zdaj tega niso bili vajeni, morajo pa v bistvu pomisliti na to, ne, zdaj, a je to brezžično omrežje, pre kjer ga dostopam za dost varno, imamo gesla nastavljena, ali smo jih zanč umaknili, zato ker je bil nek gost pri nas na večeri pred epidemijo in je imel težave preklopiti se in smo geslo umaknili in ga potem nismo nazaj dali. Ne, in imamo tudi v bistvu seznam nekih priporočil, za zaposlene in tukaj v bistvu že prijamo do tega prebivalstva. Zanj se tudi v nekem drugem primeru rekel, moramo razmišljati tudi to, ne, kaj se bo zdaj zgodilo, če imamo na tabelci odprt nek Excel z nekim finančnim poročilom, ne, in ga bo otrok malo podrsil po njem, ker ne bo vedel, kaj je to in mogoče kaj izbrisal ali pa spremenil, ali se nam pa mačka prek tipkovnice sprehod. Ne. To so zdaj te zadeve, na katere moramo misliti. To okolje, v kjerem delamo, ni okolje pisarne. Imamo motne, moramo skočiti tja, recimo kosilo se kuha, bo v bistvu na štedilniku zdaj glih kar zavrel, skočimo stran od računalnika in nam lahko, ne vem, otroc, domače živali malo pokvarijo načrte. In v tem je treba razmišljati, no, da se pač temu prilagodimo. Enako delodajalec mora gledati, kako imamo varnostne kopije, a bomo v bistvu kopirali nekako, a bomo delali na domačih računalnikih, ali se bo prek VPN-a treba na strežnike povezati in tako naprej. No. Ampak, kakor sem rekel, cert.si, tam so zdaj na vrhu strani, najdete navodila za varnost. Zelo, zelo dobro navodila. Juri, kaj pa prebivalstvo? Kaj te čudežna mila, čudežne čaji, Kaj bi predlagal za tako, ki jih pokliče, predvsem pa starejši? Dobro, starejši nas zdaj ne gledajo, ampak recimo vnuki zdaj, ki nas morda gledajo, kaj bi lahko svetovali s svojim babicam in dedkom ali pa staršem? Veš kaj, Sandra, jaz lahko ponovim vse, kar sem že do zdaj rekel. Ne, na kratko. Lahko porečem tako, ležal, samo pametne ljudje se učimo iz napak drugih. Večina od nas, žal, se moramo učiti na svojih napakah. Tako kot pri koronavirusu. Mogoče bo boljš, ko bomo dobili kritično maso, kot je rekla Merklova, 75% nas mora zboleti, takrat bomo odporni na COVID. Žal, ko jaz opažam, kaj se dogaja vsak dan, verjetno, ko 75% od nas bo preživelo kibernetske napade, vse te, kar je Goras naštel, mogoče takrat bomo začeli vklopljati glavo. Ne vem, če se to sliši optimistično ali pesimistično. Je pa... Pri državi, recimo, kaj bi jaz dodal, mogoče to, kar je že sicer bilo rečeno, tudi te primere, katerih smo govorili prej, od nabave mask do vsega tega, včasih država bi mogla, težko rečem, vklopiti razum, ko piše na tem, vzami račun. Ampak v vseh teh postopkah nabav, lažnih nabav in tako dalje, država je prav obsedena z postopkom, s pravno obliko vseh teh papirjev in tako dalje. Včasih moraš vklopiti zdravo kmečko pamet in razmisliti. Tudi, če so vse papirje, vse postopke, vse v redu. A vi mogoče spremete preveč tveganj, če pri gradbenemu podjetju naročite medicinsko opremo, tudi čez vse postopke tip-top. Žal, tale zdrava kmečka pamet, razum pri nas, še posebej v
državnih postopkah zelo, zelo manjka in to opažam pri razno raznih nabavah. Včasih, ne vem, ali to zaradi birokraciji ali namenoma, težko rečem. No se, morda bo pa tudi uspelo to, kar smo prej govorili o tej mednarodni pomoči. Ne? Zdaj ta, če smo že začeli s tem famoznimi maskami, ne? Fantomskimi, pardon, zdaj zadnje novice, ne, da v bistvu v sodelovanju s kolegi z specialistično policijo Bosne in Hercegovine, v bistvu je tu šlo tudi za pranje denarja, ima povezavi s to prevaro in pa preiskujejo trenutno 4 podjetja in 2 osebi. Tako da upamo, da bomo, čeprav so naši rekli, da niso plačali, ampak gre za odtujitev okrog 300 tisoč evrov. Tako da upamo, da bo se tudi to razpletlo. Tako, že mislim, da boste rekli, da so to vrnak našli. Končno. Ne vem. Res ne vem, kaj to vrnak rdeče barve. Upamo, no, ne razpleče pa nič drugega. Upamo, da nas bo to vse naučilo za prihodnje, sploh pa, ko bomo sodelovali s temi 31 podjetji, ne, za dobavo medicinske opreme in pa da gre ta kriza čim hitreje mimo in da se ukvarjamo z drugimi prevarami. Ne. Tako da jaz bi se vama zahvalila in bi pustila še možno, če sploh imamo še koga online, da tudi, če so kakšne vprašanja. Luka, tako je. Kakšno vprašanje? Ja, hvala Sandra. Imamo eno vprašanje. Seveda pa vabimo vse ostale, ki nas še spremljate, da jih posredujete na našem YouTube live kanalu, kar v klepet. Prejeli smo pa enega vprašanja za spoštovana gosta. Ali menita, da bodo slovenska podjetja žrtve tarčnih napadov ali zaradi lokalnih značilnosti, jezik, populacija, obseg poslov bolj kolateralna škoda? Jaz mislim, da jezik ni taka ovira, ker v bistvu te algoritmi za strojno prevajanje so vedno boljši. In ena značilnost je tudi to, ne, se sta mogoče kdaj že vsak od nas je videl, ki krožijo po družbenih omrežjih, recimo besedila, ki so nalaž zmaličena tako, da so črke obrnene, ne, pa še vedno preberemo tisti in razumemo. Ne, se pravi, naši možgani delajo na razpoznavi vzorcev in v bistvu ta, spregledamo določene napake zelo hiter, sploh, če smo zavedeni v tem, da so neki tuji partneri tukaj. Tako da mislim, da po naših izkušnjah jezik ni za dost dober obrambni mehanizem. To je mogoče, so lahko Navajo Indijanci, so jih uporabljali na mestu šifrirnih protokolov v drugi svetovni vojni, ampak zdaj pa naš jezik ne more, ni ovira za to, da ne bi bili izpostavljeni tem goljufijom. Jaz poslušam tudi druge izgovore, da mi nimamo dost denarja sploh v Sloveniji, da bi bili za koga zanimivi, nimamo kaj, da bi nam ukradli. Ali, kot je Gorost omenil, da nimamo nekih skrašnih skrivnosti in tako dalje. Kratki odgovor na to vprašanje, a se bojo zgodili te prevare ali ne. Prevare so že zgodili in se dogajajo, kot se mi pogovarjamo zdaj. In bojo verjetno rasli s tako hitrostjo, kot se razvija ta tehnologija, kot se povečuje digitalizacija in razvoj te stroke. Najlepša hvala. Glede na to, da nismo dobili nobenih drugih vprašanj, bi se seveda vsem, ki ste bili z nami, zahvalil za vašo pozornost in vsa vprašanja ter seveda sodelovanje. Upam, da smo vam uspeli predstaviti nekaj zanimivih dejstev glede vseh nevarnosti, ki na nas prežijo in na kaj vse biti pozoren. Ekonomska fakulteta bo pod imenom EFA Prispeva nadaljevala svojimi aktualnimi strokovnimi webinari. Za vse vljudno vabimo, da spremljate naše webinarje na naši spletni strani pod rubriko EFA Prispeva. Že jutri nadaljujemo z webinarjem na temo slovenskih trgovcev, v četrtek na temo same zasebnosti in demokracije z Natašo Pirc-Musar, Markom Pahorem in Blažem Kovačičem Mlinarjem in v petek na temo odziva Evropske unije z Mojmirjem Markom, Vasjo Rantom in Matejem Marinčem. Vsi naši dogodki potekajo v 15. uri. Na zaslonu se vam bo tudi prikazal v kratkem sam napovednik,
naših dogodkov. Na tem mestu pa bi se spoštovanemu doktorju Juriju Sidroviču, Gorazdu Božiču in doktorici Sandri Damjan najlepše zahvalil za vaš današnji prispevek. Zdrave dni želim vsem in ostanite doma. Hvala za povabilo in nasvidenje. Hvala lepa. Nasvidenje. Hvala, nasvidenje.